res sem zelo počaščen, da me je podprlo 30 poslancev Slovenske demokratske stranke in pa Nove Slovenije, torej ena tretjina parlamenta. To je kar lep dosežek. Tudi s kandidaturo bo očitno vse v redu, tako je zagotovil tudi predsednik Državne volilne komisije. Sem ponosen, da začenjamo ta finiš v to predsedniško tekmo, katero vabim tudi vse državljanke in državljane, da se mi pridružijo do končne zmage na Martinovo nedeljo.